Biti dramatik danes je tvegan posel. Uspeh je, ko napišeš dobro dramo, ko si zadovoljen s svojim delom. Pol uspeh je, če ti uprizorijo. Pa jaz že dolgo več ne računam na to. Pa lep, ko krispam, ja, pa dišo je vsak dan, ko vina v ovak let. Rok Vilčnik ustraja pri tem poslu. Ob tem je tudi scenarist, režiser in pesnik z dobršno mero humorja. Se mi zdi, da je življenje polno humorja, polno smešnih situacij, polno ironije. Pa da je lažje, če sam sebi človek na tak način predstavi tudi svoje probleme. In je eden od letošnjih dobitnikov Glazerjeve listine za ameriško trilogijo. Amerika je tisto, kar ves čas srkamo, absorbiramo. Amerika je tisto, po čemer se nekako zgledujemo. Intervju z Rokom Vilčnikom objavljamo na televiziji Maribor 19. 5. ob 18.25.